ne, imamo avtobus in imamo taksi. Pri avtobusu seveda moramo mi sami naš urnik prilagoditi fiksnemu voznemu redu avtobusa. V drugem primeru pri taksiju pa taksi svoj vozni red prilagodi našim potrebam. Na vmesna pot so recimo kombi, prevozi, ki nimajo fiksno začrtane vozne poti, ampak se moramo prilagajati večjemu številu potnikov. Aplikacija zbere potrebe svojih potnikov in potem aplikacija samodejno skalkulira, katera pot bi bila najhitrejša, najbolj optimalna, najbolj tudi stroškovno učinkovita in potem po tisti poti kombi pelje. Ampak seveda, v San Franciscu je to razmeroma enostavno ponuditi. Tukaj, sredi Kočevskega pragozda, pa je bistveno težje doseči, da bo zares funkcionirala. Ampak sopotniki so Toyoti rekli go, torej gremo. Najprej osnove. Govorimo o aplikaciji Toyota Go, govorimo o dveh Toyotinih kombijih, ki Kočevarje prevažata od vrat do vrat kot souporaben taksi. Govorimo o storitvi, ki jo financirata občina Kočevje, rezervirala je 30 tisoč evrov svojega proračuna in pa Toyota, ki skrbi za delovanje storitve tako v digitalni obliki kot v tisti s štirimi kolesi. Seveda je bilo moje prvo vprašanje, kako je lahko ta storitev sploh rentabilna? Že v teoriji, kaj šele v praksi, ker seveda tukaj na deželi je bivanje brez avtomobila izredno težko. Namen projekta nikakor ni, da bi mi od tega kaj zaslužili, ampak je, da bomo zagotovili življenje ljudem čim bolj primerljivo urbanim centrom. Če si nemobilen, da si v marsičem omejen v načinu življenja in to je tisto, s čemer se na podeželju izdatno srečujemo, na žalost. Vedno več starejših ljudi ostaja doma, bom grdo rekel, pozabljenih in niso več del, integralni del naše družbe, kar pomeni samo, da smo kot družba, kot celota, po mojem mnenju, v tem segmentu zelo odpovedali. Kolikšen je v bistvu potencial, če se osredotoča samo na starostnike, pa na osnovno šolce oziroma na najstnike? No, jaz mislim, da je velik potencial. Če bi dosegli številko 1000, bi dosegli nekje okrog 30-40% vseh starih in mladih, ki bi tak sistem potem uporabljali. Sam mislim, da bi v tem smislu potem ta dosegli tako imenovano točko break-evena, oziroma bi imeli toliko prihodkov, da bi vsaj te izdatke v veliki meri pokrili, oziroma bi bil izpad iz proračuna minimaliziran. 3,5 evra stane pot, ki je dolga 25 km in več. Ampak kaj pomeni zdaj ta več? A to pomeni, da grem jaz lahko tukaj iz Kočevja v Ljubljano za polovico cene, kolikor stane avtobus ali pa vlak. No, takšno razmišljanje pomeni, da ne zastopam prav nač. Seveda ta aplikacija deluje samo na ozemlju občine Kočevje. Aplikacija seveda pove, da nas drugam sploh ne more priti iskati oziroma peljati tja. Ker gre iz proračuna občine Kočevje, želimo to storitev ponujati znotraj občine Kočevje, ker oni so tisti, ki so davkoplačevalci v naši občini. V bistvu se ta aplikacija ne bi smela imenovati Toyota Go, se pravi Toyota Gorica, ampak Toyota Co, Toyota Kočevje. No, verjetno lahko pričakujemo, da bomo v prihodnje imeli Toyota Go Kočevje, Toyota Go Ribnica, Toyota Go še kakšno drugo slovensko mesto. Ampak kje se dejansko lahko peljemo po občini Kočevje? Ja, recimo lahko gremo do takšnega parka za gorska kolesa. Bravo, skoro. Odlično, super. Rada bi se znebila četrtega avtomobila. Živim v dvostanovanski hiši, se pravi s svojimi starši. In imamo, moj sin ima svoj avtomobil, mož in jaz imamo vsak svoj avtomobil in oče z mamo tudi enega. Delava od 6 zjutraj do 6 zvečer dela on in obratno, jaz pa od 7 do 3. In enostavno, ali bo treba vstajati mnogo prej, da sem ga pelala v službo, da sem lahko potem jo šla in potem smo se skozi vozila. Potem je sin si v, ne morem pomagati. Prvo 18-ih, 20-ih letih ima pač svoj avto, ker ga uporablja itak še za vse ostale stvari, da ne rabi mame skozi prositi, kaj bi. In tako se je nastalo. Tako da zdaj s Toyota Go imam možnost, da ne rabi on ostati, jaz ne ostati in bom prišla v službo, tudi če me predvsem zune izjebe normalna. Potem bom pa upam, da uporablja kolu in bom šla domov popovdne še nekaj naredila zase.
glede na to, da se ukvarjate z dogodki. Kaj tak storitev pomeni za vas? Imamo percepcijo ljudi, da morajo parkirati pred hišo, če se da pred vhod. In najbolj stokajo ljudje, ker morajo priti z sosednega parkirišča do hiše, recimo, kjer zdaj stojimo. Ker vedno sem govoril, koliko bi moglo biti do vrat. Tako da sem vesela, tlele pa boš pripeljan do vrat in tudi brez muke bo šel domov, brez da bi karkoli razmišljal. Kar se dogodkov tiče, vsi starejši ljudje enostavno jih pripeljajo mlajši. Tako da iz naslova tega, da si v bistvu pripeljan do vrat, je za dogodek nekaj dobrega, jaz upam, da bomo samo znali uporabiti. Naš namen je, da bi potem v naslednji fazi z ponujanjem teh storitev oziroma teh dogodkov v naši občini naredili tako, da bi v karti, na kupu karte že bila tudi cena tega prevoza, ker pomeni, da kdor kupi karto, dobi to tudi zdraven. Jaz sem prepričan, da vsak lahko pogreši evro, ne oziraje se ali bo koristil ali ne, s tem, da si zavaruje varno pot domov, če slučajno pridemo v situacijo, ko ne bi smeli voziti zaradi prisotnosti alkohola v krvi. No, vrnimo se k bolj vsakdanjim potrebam. Ker službe niso do treh in babi servis ni vedno na voljo, je ta storitev zdaj kot nalašč za rešitev naših problemov. Trikrat na teden imamo trening košarke ob 3:30 popoldne in ta odhod iz moje službe domov in potem nazaj v Kočevje terja 45 minut. Ne. Živimo v eni izmed bližnjih vasi in je prevoz z avtom skoraj da vedno obveza. Kaj je problem z avtobusom? Ni redne linije iz tega kraja, kjer mi živimo, do centra mesta. Ne vem, bolje enostavno, ne? Pride pred hišo iskati otroka, ga odpelje na mesto, kamor mora iti, kot taksi. Taksi je ni tukaj v Kočevju? Ne. Ubera tudi ne? Ne. Povejte mi, kakšno vašo skrb kot mama pri uporabi te storitve. Ne bom rekla, da poznam te fante, ki vozijo, ampak poznam izvajalca te storitve, ki je lokalni izvajalec, prihaja iz domačega kraja, torej iz kraja, odkoder mi izhajamo in je to zaupanje 100%. Aha, se pravi, če bo kaj narobe, boste šli soseda za uho. Skoraj, ker je res sosed. Razumemo torej interes občine, razumemo tudi trenutni interes avtomobilskega podjetja. Ampak naučili smo se, da avtoindustrija predvsem zelo veliko govori. Primer je recimo ravno v uvodu omenjen San Francisco, kjer Ford ponuja zelo podobno, a za odtenek bolj komercialno storitev Chariot. Ta je pred leti dokončno parkirala. Vi avtomobilisti imate nekako težave s tem, da rečete, da boste mobilnostne podjetje, pa začnete s takšnimi projekti, pa ugasnejo zelo hitro. Vedno je vprašanje pričakovanja donosnosti. Če gledamo vse skozi denar, to ugasnemo dosti hitro. Če gledamo to kot neko razvojni projekt, ki je tudi za nas pomemben, ker če ne delaš nič, boš presenečen, ko bodo vsi ostali imeli rešitev, ne? Ga pa gledamo skozi te oči. Ne? Je pa res razlika tudi, te rešitve, ki so prišle, bom rekel, iz centrale, mi se gremo mobilnost, pol zelo hitro je mobilnost bila enaka nekemu carsharingu. Ne? Carsharing je kar kompleksna in draga storitev. Ne? In sploh, če jo to diktiraš iz centrale, se mi zdi, šum v komunikaciji se lahko zgodi in pričakovanja so različna. Ne? Tukaj smo poskušali to narediti s pomočjo občine, se pravi, res razumeti njihovo težavo, ne? Trenutno se zelo trudimo razumeti Frankino povratno informacijo, se pravi, je nekako od spodaj na vzgor. Ne? Brez nekih velikih pričakovanj. Se pravi, če bi bilo naše podjetje na neki meji, ali bomo propadli, ali bomo preživeli, ne? Najbrž res ne bi tega projekta delal za to, da bi preživeli. Je riskanten. Ne? Če pa ga gledam z vidika, da pa se spreminja naš pogled na vseh, vključno z nami uporabniki najbolj, da smo se v COVID-u naučili, da mogoče ne rabi biti izkušnja 800% natančna, točna in bulletproof, ampak ljudje zahtevajo samo rešitev, ne? Potem pa lahko verjamem, da ima več možnosti za preživetje. In mi resnično tukaj ciljamo na lokalni pristop. Tudi Toyota na nek način globalno govori to, lokalni pristop vreva globalno podjetje, ne obratno. Ne? Bo ta stvar imela tudi vpliv na prodajo avtomobilov? Ja, lahko, da bo manj avto se prodalo. Ali pa tako so ljudje rekli, jaz ne rabim 4 avto, rabim 3. Ampak na drugi strani pa imamo ciljno skupino, ki jo do včeraj mi nismo imeli v portfolio. V Kočevju ni avtomobilskega salona. Mislim, da je eden. Ne?
Spravi, nikomor se ni splačalo v Kočevju odpreti salon, da bi prodajal vozila. Ne? Spravi, mi s to storitvijo na nek način ciljamo, mi pa smo tukaj. Ne? In posledično verjamem, da bomo kako Toyota več prodali v Kočevju. Ne? Če pa vprašate, koliko več, ne vem. Poanta tega projekta torej res ni, da je to samo še ena aplikacija za vse tiste novodobne uporabnike novih mobilnostnih storitev. Tukaj gre res za zadovoljevanje potreb in da gre res za potrebe, dokazuje že samo dejstvo, da je prevoz treba naročiti vsaj eno uro pred samo vožnjo. Nekako res v tem primeru lahko rečemo, da je to dajanje nazaj družbi, tako z vidika občine, kot tudi z vidika avtomobilskega prodajalca. Kočevski projekt ima objektivno gledano res zelo veliko možnosti, da uspe in doseže tudi posnemovalce v drugih krajih. Seveda bodo korekcije, ampak uspeh je verjetno najbolj odvisen prav od spremembe miselnosti. Namreč v Sloveniji je lastništvo avtomobila zakoreninjeno. Se pa premikamo tudi z novimi finančnimi produkti, kot je recimo financiranje z odkupom. Zakaj gre? No, to izveste z vašim naslednjim klikom.